Pozdravljeni. V tem posnetku bomo najprej ponovili vse metode merjenja družbenega produkta, potem pa se bomo osredotočili na merjenje družbenega produkta po metodi eksternalij. Podrobneje bomo spoznali graf, ki ga povezujemo z eksternalijami, in pa spoznali metode, kako odpraviti eksternalije. Družbeni produkt lahko merimo na več načinov. Poznamo 4 neposredne metode, posredno metodo merjenja družbenega produkta in pa metodo, ki upošteva lastni zasebni produkt in pa eksternalije. Načini računanja BDP-ja po neposrednih metodah so štirje. Poznamo prvič personalno oziroma osebno oziroma dohodkovno metodo, potem poznamo izdatkovno metodo oziroma metodo družbenih izdatkov, potem poznamo še varno oziroma realno metodo in pa četrto metodo, ki se žal zaradi tega toka dobrin ni mogoče izmeriti, ne uporablja. Na tej točki naj na kratko omenim gospodarski krožni tok, iz katerega izpeljemo vse neposredne metode računanja BDP-ja. Gospodarskega krožnega toka na tej točki ne bomo podrobno razlagali, prav tako ga prikazujem že narisanega, saj je snov gospodarskega krožnega toka predmet drugega posnetka. Link do tega posnetka pa najdete v opisu tega videa. Torej, prva metoda, personalna oziroma osebna oziroma dohodkovna metoda, meri BDP po količini denarja, ki priteče kot plačilo delovni sili za opravljanje storitve oziroma delo. Druga izdatkovna metoda oziroma metoda družbenih izdatkov meri BDP po količini denarja, ki ga potrošniki zapravijo za dobrine in storitve. Tretja metoda, stvarna oziroma realna metoda, pa meri dejansko vrednost teh storitev oziroma materialov, dobrin, kakorkoli končnih proizvodov, ki potuje v potrošne enote. Potem poznamo še posredno metodo. Posredna metoda meri BDP po formuli P je C plus I, se pravi Product is Consumption plus Investments, pri čemer so investments identične savings. Torej, produkt meri po seštevku porabe in pa investicij, pri čemer so investicije približno enake prihranku. Zdaj se bomo pa osredotočili na merjenje BDP-ja s pomočjo formule z eksternalijami. Družbeni produkt merimo po formuli družbeni produkt je enak P lastni zasebni, se pravi lastni zasebni produkt, plus minus produkt tuji zasebni, plus minus sprememba premoženja, plus minus sprememba potrošnje. Lastni zasebni produkt je produkt, ki nastaja v enotah, ki so organizirane kot gospodarske enote. Tukaj gre na primer za tovarne, za podjetja in podobno. Primer lastnega zasebnega produkta, na primer letala, ki jih proizvede tovarna Boeinga. Lahko pa tudi gledamo na primer za ribogojnico ali pa za nekega čebelarja in koliko medu ta čebelar proizvede. Torej, če smo pri lastnem zasebnem proizvodu govorili o proizvodu, ki je posledica dejavnosti neke posamične gospodarske enote, pa pri tujem zasebnem produktu govorimo o proizvodu, ni neposredna posledica določene gospodarske dejavnosti proizvajalca, ampak pride do spremembe količine njegovega proizvoda, se pravi do spremembe na primer količine medu, ki ga čebelar proizvede, zaradi dejavnosti neke druge gospodarske enote. Na primer je tovarna v reko spustila odplake, zaradi česar se zmanjša količina rib, ki jih proizvede določena ribogojnica. Tukaj gre torej za neko spremembo produkta, ki je povzročena s strani neke druge gospodarske enote. Tukaj je pomembno, da vemo, da gre za realno spremembo, ne le spremembo cene nekega proizvoda. Tukaj mogoče pride v poštev določen graf, in sicer graf, ki nam prikazuje ceno oziroma merjene stroške proizvodnje. Pri risanju grafa nikoli ne pozabite na označevanje osi. Ta konkreten graf se nariše tako, da najprej izrišemo vodoravno črto, ki prikazuje
mejno koristnost. Potem narišemo eno krivuljo v obliki kljukice, ki prikazuje mejne stroške gospodarske enote, ki proizvaja lastni zasebni proizvod. Potem pa dorišemo še podobno krivuljo v obliki kljukice, ki prikazuje mejne stroške družbe. Tukaj lahko izrišemo potem, kje so te določene količine za družbo in pa za samo gospodarsko enoto. Več o tem grafu bomo rekli čez kakšno minuto. Najprej bi rad razložil zgornjo formulo. Torej, do zdaj smo predelali lastni zasebni proizvod in pa tuji zasebni proizvod. Kaj pa je sprememba premoženja? Pri spremembi premoženja gre za spremembo premoženja, se pravi nekih osebkov, nekih subjektov, vendar pa ti subjekti, ki so lastniki tega premoženja, niso organizirani kot gospodarska enota. Tukaj gre na primer za nekakšne zasebnike. Tukaj lahko rečemo, na primer, zaradi uporabe parne lokomotive, iz katere letijo iskre, se je zanetil požar v nekem določenem področju, zato se je meni kot lastniku gozda ob trasi te železnice zmanjšala vrednost premoženja. Prav tako lahko govorimo o, na primer, odplakah, ki negativno vplivajo na ceno premoženja, ob reki oziroma nižje po down the stream, tako rekoč. Gradnja jedrske elektrarne v bližini nekega mesta posledično zmanjša vrednost vseh nepremičnin v tem mestu. Tukaj je pomembna distinkcija, da tukaj ne gre za neke subjekte oziroma da tukaj ne gre za premoženje, ki je organizirano kot gospodarska enota, ampak da gre za neke zasebne enote. Se pravi, zadnji del naše formule za ugotavljanje družbenega produkta pa so neposredne spremembe potrošnje. Tukaj gre za dejavnosti, ki pozitivno ali negativno vplivajo na potrošnjo. Tukaj gre lahko, na primer, znani primer pozitivnega vpliva na potrošnjo je na primer Velenjsko jezero. Zaradi kopanja lignita v Velenjski dolini se je tisti del nad premogovnikom posedel, zaradi česar so nastala umetna jezera. Posledica teh umetnih jezer je, da ljudje zdaj hodijo tja na obisk, hodijo na počitnice, zato se je potrošnja v tistem kraju povečala kot neposredna posledica lastnega zasebnega produkta neke gospodarske enote. Pri neposredni spremembi potrošnje moramo biti zopet pazljivi, ne gre za premoženje oziroma potrošnjo, ki je organizirana kot gospodarska enota, ampak gre za neke lastne zasebne enote in lastno zasebno premoženje. Pri eksternalijah je pomembno opozoriti tudi na to, da je lahko katerakoli izmed obkroženih eksternalij lahko tudi pozitivna. To označuje plus znak pred vsako izmed eksternalij. Torej, vpliv na tuji zasebni produkt je lahko tudi pozitiven, prav tako lahko lastni zasebni produkt pozitivno vpliva na spremembo premoženja, torej se premoženje zaradi lastnega zasebnega produkta dvigne, prav tako lahko lastni zasebni produkt pozitivno vpliva in dvigne potrošnjo. Lahko pa seveda kateregakoli izmed teh faktorjev, se pravi katerokoli izmed eksternalij vpliva tudi negativno. Kot obljubljeno prej, vam bom zdaj razložil graf, ki je narisan spodaj pod formulo. Na grafu, kot rečeno, smo najprej narisali osi, jih označili, dorisali prejemnico za mejno koristnost proizvodnje in pa dodali dve dodatni krivulji, ki predstavljata mejne stroške gospodarske enote, ki proizvod proizvaja, in nato mejne stroške družbe, torej mejne stroške, ki jih družba ima zaradi lastnega zasebnega proizvoda. Pri tem grafu je pomembno, da opozorimo na to, da kadarkoli želimo optimizirati proizvodnjo, vedno gledamo na to, da so mejni stroški enaki mejnim koristnostim. Torej,
naš cilj je doseči enačbo, mejni stroški so enaki mejni koristnosti. To enačbo lahko dosežemo na dva načina. Prvi način je, da optimiziramo za posamezno gospodarsko enoto, druga optimizacija proizvodnje pa je, ko so mejne koristi za družbo enake mejnim stroškom za družbo. Če si izberemo katerokoli točko na grafu, naprimer mejnih stroškov za posamezno gospodarsko enoto, lahko vidimo, naprimer izberemo točko, v kateri je produkcija optimizirana za posamezno gospodarsko enoto, lahko vidimo, da je količina za to gospodarsko enoto enaka tej količini, ki sem jo ravnokar obkrožil. Vendar pa so mejni stroški za posamezno gospodarsko enoto v tej točki konkretno veliko nižji kot za družbo. Torej, če si pogledamo, če naredimo vzporednico vodoravno, vidimo, da je ta celoten del razlika v mejnih stroških. Prav tako pa lahko vidimo, da so mejni stroški po drugi strani, ko so optimizirani za družbo, niso optimizirani za posamezno gospodarsko enoto, saj so mejni stroški tukaj konkretno še zmeraj nižji od mejnih koristi, torej bi za optimizacijo proizvodnje za posamezno gospodarsko enoto količino produkta še zmeraj povišali, ker se nam to splača, da maksimiziramo skupno koristnost proizvodnje. Zadnji del enačbe o družbenem proizvodu razumemo tudi kot eksternalije. Ves del povabljen z modro barvo so eksternalije. Eksternalije dejansko dvignejo mejne stroške družbe nad mejne stroške gospodarske enote in povzročijo, da je optimalna količina proizvoda za družbo nižja, kot je optimalna količina proizvoda za neko določeno gospodarsko enoto. Torej, za družbo ni optimalno, da posamezna gospodarska enota proizvaja takšno količino proizvoda, kot jo želi proizvajati zaradi svojih mejnih stroškov, ampak želi to količino proizvoda primerno zmanjšati, da bodo mejni stroški družbe zaradi tega proizvoda enaki mejni koristnosti družbe zaradi istega proizvoda. Torej, družba želi v smeri puščic zmanjšati količino proizvoda, ki ga proizvede posamezna gospodarska enota. Kako to naredimo? Poznamo več načinov. Eden izmed načinov je, na primer, nacionalizacija. V tem primeru bo družba proizvedla točno toliko produkta, da se bodo mejni stroški ujemali z njeno mejno koristnostjo. Druga možnost je, da bolj natančno definiramo lastninsko porabnico. Potem imamo možnost, da vedno več dejavnosti vključujemo v gospodarske enote, da proizvajanje nekega določenega produkta reguliramo. Prav tako so mogoči tudi pogodbeni odnosi, s katerimi, na primer, posamezne zasebne enote sklenejo nekakšno pogodbo z gospodarsko enoto, da jim gospodarska enota za povzročeno škodo izplača določeno odškodnino. S tem se ponovno dvignejo mejni stroški gospodarske enote in se količina primerno prilagodi. Kako pa rečemo vsem tem procesom skupaj? Rečemo jim internalizacija eksternalij. Torej, če še enkrat na kratko pogledamo, poznamo več načinov merjenja družbenega produkta, poznamo 4 neposredne metode, poznamo posredno metodo in pa poznamo metodo po eksternalijah. Pri metodi po eksternalijah pa poznamo tudi možnost, kako količino nekega proizvoda zmanjšati, da s tem maksimiziramo družbeni produkt. Najlepša hvala za vašo pozornost. Upam, da smo vam tudi dobro razložili snov. Če imate še kakšno vprašanje, se prosim obrnite ali na profesorico, na asistentko ali pa kar neposredno na nas tutorje. Subscribejte, da boste sledili najnovejšim objavam naših posnetkov. Prav tako pa, če se vam je zdel posnetek zanimiv in vam je pomagal pri razumevanju, všečkajte posnetek. Najlepša hvala, se vidimo!